V tem videu si bomo ogledali par osnovnih stvari pri delu z matematiko. Ko program odpremo, se nam pojavi tako okno, pa kar odpremo nov dokument, takole. In potem enostavno začnemo programirati. Recimo A, ne bo 5, B, recimo 7, pa hočemo, da je C vsota teh dveh, A plus B. Ko programiramo, rečemo temu bloku kode ena celica in to celico poženemo, da pritisnemo skupaj Shift Enter. Tako se na ta celica požene. Ko se celica požene, matematika bere vsako vrstico posebej in sicer od desne proti levi. Se pravi, ko poženemo 5 je enako A, 7 je enako B, tu noter ostalo 7, tu noter upošteva, da je 5 in začnemo, koliko je C. In ko smo to pognali, se je izpis iz te vrstice bil to, iz te vrstice se je izpisal 7 in iz te vrstice se je izpisal 12. Ko kodo poženemo, če nočemo, da se stvari izpisujejo, damo na koncu podpičje. Če še enkrat poženemo, tako, se spiše samo tale koda. Matematika vse računa simbolno, kar pomeni, če zdaj recimo to rečemo, da je C plus F, pa to poženemo, Shift Enter, je D tale C, ki je 12 plus F. Prav dokler nekega parametra še ne definiramo, matematiko to nič ne moti, ker dela vse simbolno. Še en detalj matematike, parameter, ki ga matematika še nima v spominu, je plave barve, tako kot je ta F, C, recimo, ali pa B ali pa A, ima pa že v spominu, zato so pa te črne barve. Se pravi, če bi zdaj tule rekli C, se pravi, tukaj smo dali na koncu, pa smo pritisnili C, smo začeli programirati v novo celico. V matematiki lahko se programiramo v eni celici, to ni običajno, lahko pa v večjih celicah, recimo tako, kot je tule zdaj, bi bila recimo nova celica. Recimo v eni celici so običajno podatki, pa v drugi celici je en del kode, pa drug del kode, v tretji celici pa tako naprej. Se pravi, če tule zdaj samo poženemo C, matematika izpiše, da je C 12, ker ima to že v spominu. In če bi tule zdaj napisali G je D plus F, bo D ostala tule noter, pa če to poženemo, dobimo 12 plus 2 F, ker imamo tu en F, pa tu en F in matematika to že tudi vse okrajša. Če te celice ne rabimo, jo tole kliknemo, pa zbrišemo tako, da pritisnemo delete. Če bi bili recimo tole zdaj, če sta A pa B podatka, pa da hočemo tule zapisati, v kakšnih enotah sta, to zapišemo kot komentar. Komentar v matematiki zapišemo takole, oklepaj, zvezdica, zvezdica, zaklepaj in tule vmes zapišemo komentar. Naprimer, podatek A je v milimetrih. Zdaj, če vženemo kodo, tega dela kode matematika ne bere. Če se vrnemo nazaj na F, dokler ne definiramo, koliko je F, je D vedno C plus F. Pravi, če to zdaj poženemo, tako. Recimo, da mi tule zdaj definirali, ne, F je pa 33, pa zdaj izpišemo D. Takoj, ko definiramo, koliko je F, bo matematika to ostavila tule noter in bo D 33 plus 12 in dobimo 45. V trenutku, ko smo to kodo pognali, se tale F obarval za črno, ker je v bistvu že v spominu noter. Tudi če zdaj poženemo ta del kode, tudi matematika ve, da je D že 33. Sprav te celice lahko v poljubnem vrstnem redu poganjamo, tudi če jih imamo pa recimo tule že več. Nadalje definiramo eno funkcijo, recimo definiramo, bomo tale F pripisali, da bo F nekaj druga in to naredimo tule v novi celici. Prav F ne bo funkcija, to povemo tako F od, F ne bo funkcija x-a, se pravi F od x. Na tak način definiramo funkcijo in ko funkcijo prvič definiramo, mora biti x podvezaj. Na tak način definiramo funkcijo, je enako, pa recimo rečemo 5 plus x na kvadrat. Na kvadrat lahko naredimo takole, bolj klasično pa je, da uporabimo, da se tu postavimo, pa pritisnemo Ctrl+6, 2. Tako, to smo zdaj definirali funkcijo, če poženemo, Shift Enter, dobimo error. Zakaj? To je ta klasičen error, ker smo tu rekli, da je F33 ena številka, skalar, ima matematika to že v spominu, tu pa hočemo reči, da ne bo F funkcija. To je pa eno omejitev, ko ima matematika in tega ne moramo narediti. Kaj moramo zdaj narediti? V bistvu moramo zbrisati spomin, pa tule to celico še enkrat zagnati. Kako spomin zbrišemo? Evaluation, quit kernel, local, quit. In zdaj je v bistvu matematika vse pozabila, kar smo prej že definirali. Da lahko recimo, da tega dela koda ne rabimo, premo samo tu naprej, kliknemo to celico, Shift Enter. In smo definirali, da je F od x ta funkcija, da lahko F kličemo pri poljubnih x-ih, F od 5, pa dobimo 30. Na iz x-a tu noter lahko damo tudi nek simbol, GG še nismo nikjer definirali, pa v bistvu na iz x-a ostane noter GG, pa dobimo recimo tak zapis.
Ko pišemo tele enačbe, recimo še plus 5 krat x, namesto krata, lahko uporabljamo presledek. Se pravi, lahko bi dali tako 5 krat x, lahko je pa samo presledek, pa recimo čisto eno in isto. Kaj zdaj še lahko naredimo? To funkcijo lahko še zrišemo, ne samo, da jo pač v neki točki izračunamo, gremo jo še zrisati, ukaz je plot. Vse funkcije v matematiki se začnejo z veliko črko, argumente funkcije pa podamo v oglatih oklepajih, tako kot tlele. Funkcija, argument funkcije, plot. Odlična stvar matematike je help, da najbolj takrat, ko napišeš neko funkcijo, f1, pa plot, pa gremo kar na primer, običajno gremo kar na primer, plot, katero funkcijo hočemo zrisati in pa v zavitih oklepajih neodvisen parameter, v katerih mejah ne to zriše. Se pravi, pri nas hočemo zrisati funkcijo f od x, zdaj bi lahko kar tole noter prekopirali, oziroma kar kličemo to funkcijo f od x, vejca x gre od nič, recimo do 10. Prav, ko smo prvič definirali funkcijo, moramo obvezno uporabiti tale podvezaj, ki smo jo definirali, tule pa to funkcijo samo kličemo. In ko funkcijo kličemo, ne rabimo več uporabljati podvezaj. Shift enter in smo to funkcijo zrisali. Recimo, da zdaj hočemo ta graf še opremiti, kaj da je tole x pa tole y nos, najbolj gremo kar v help, f1, prvo tule čez tele primerčke malo, to zato splača malo pogledati, da vidimo, kaj se vse da narediti. V primeru je tudi tule v skopu noter. Mislim, da tule. To je to, axis label. Prav. Vejca, axis label, matematika že ponudi. In tudi tole puščico naži naredi, če jo ne naredi, kako jo sami naredimo, pomišljaj večje presledek. In matematika naredi to puščico. Zaviti oklepaji, x, y, shift enter. Tole zdaj ni najlepše, se pravi, to ne napiše na x osi, to ne napiše na y osi. Tole ni najlepše, zakaj? Ker če bi kje druge imeli definiran, da je recimo y 44, če zdaj to poženemo, se tudi ta barva s črno, ker matematika ima zdaj že v spominu, da je y 44 in če zdaj to še enkrat poženemo, se tu v bistvu izpiše 44. To običajno tako rešimo, da tole hočemo, da je tekst, tu hočemo, da je tekst. Se pravi, tole damo v narekovaje in prav tako tu, y damo v narekovaje. Tako, tole je v bistvu zdaj tekst. Recimo, lahko bi pa tudi rekli, da je tole tale y, tale, pa tole rečemo, da je tekst. Y v milimetrih, recimo, če bi tako bo. Poženemo to celico, pa zdaj poženemo še to, tako. In to je čisto isto, kot če bi tole skopirali, pa lepa sem noter.